En lep pozdrav vsem. Hvala, ker ste prišli na naš prvi podcast Na tekočem v živo. Z vami sem Karin Planinšek in pa z mano so ugledni gostje, gospod Rajko Gerič, gospod Igor Kadunc in pa gospod Peter Gregorčič. Hvala vsem trem, da ste prišli. Ja, aplavz, tako. Tako. Jaz sem se odločila nekakšno pogovorno omizje sem imela jaz v mislih že kar nekaj časa. Planirala ga kar, se mi zdi, da kar 2 meseca, ker se mi zdi, da je res pomembno, da se pogovarjamo o takih temah, kot je recimo javna radiotelevizija, ki naj bi delala v interesu vseh državljanov, ki jo tudi zato plačujemo, ne? In zato sem odločila, da se danes tukaj zberemo, da se o tem pogovarjamo, ker namreč edina zaveza, ki jo je izpolnila trenutna vlada, je bila depolitizacija RTV-ja. S tem so se kar pohvalili, to so so kar veliko delali za to, da so prišli do te tako imenovane depolitizacije, ampak potem smo bili pa nekako priča videli smo veliko kadrovskih čistk, kakršnih še naj ne bi bilo. Potem novo vodstvo je začelo ukinjati ogromno programov, ogromno oddaj. Ukinjali so še celo oddajo v petek zvečer, ki se mi zdi, da je res doprinesla neko vrednost javni televiziji. In zato sem se odločila, da danes povabim goste, ki imajo izkušnje z RTV-jem. Vsi, se pravi, gospod Gerič je še vedno tam zaposlen, ostale 2 gosta pa sta tudi tam v preteklosti bila prisotna oziroma bila zaposlena. Tako da ja, zdaj vidim, ja, gospod Peter ima mikrofon. Tako da jaz bi kar začela z gospodom Gregorčičem. Zdaj, vi ste bili februarja 2022, ste bili izvoljeni za predsednika programskega sveta RTV. In kot sem brala en vaš ta dokument, ki ste mi ga poslal, še od neke druge predstavitve, niste imeli niti enega meseca miru. Zapisali ste, da je bil prisoten vertikalni mobing, kombinacija tega mobinga je bila, se pravi, izvedena v organizaciji in tudi od zunaj. In zdaj bi pa želela, če mečkem bolj objasnete, kaj točno se je takrat dogajalo. No? Ja, najprej hvala lepa za povabilo. Lep dober večer sem skupaj. Tako kot ste rekli, mislim, da sem bil okrog 16. februarja, na kar se pač takoj začelo gibanje, bi jaz kar rekel temu, ne, znotraj hiše, da so pač hišo prevzeli janšisti in začel se pač upor. Zdaj, če se vrnem na konec, to najlepše pojasnil odstopljeni član uprave, nove uprave Simon Kardum, ki je rekel pač, da te hiše od zune ni mogoče spremeniti, da je pač neprobojen sistem, ki se je razvil pač takrat, ko je hiša nastala in takrat ni bil spremenjen. In tako sem ga tudi v resnici sam ves čas doživljal. Zdaj, težava tega je bila, da ti argumenti so bili v resnici neracionalni. Ni se jih dalo nasloviti. Namreč, s temi ljudmi se ni dalo pogovarjati, oziroma jaz sem vzpostavil dialog, ampak ko so videli, da je bil dialog vzpostavljen, so dialog prekinili, ker njihov cilj v resnici ni bil, da bi nekaj mi spremenili, temu so se aktivno upirali in zato sem potem jaz nekje sem zasledil definicijo različnih mobingov, ena je vertikalen, en je pa horizontalen in definicija vertikalnega mobinga je, se pravi, od zgor na zdol, od spode na zgor. Od spode na zgor je definicija ta, ko skupina ljudi izvaja mobing nad vodstvom za namenom odstavitve. In natanko zato je šlo na Radioteleviziji Slovenija, ta mobing je lahko zunanji ali notranji. Notranje, če se dogaja znotraj organizacije, znanje, če se dogaja izven organizacije. Recimo najbolj znan primer tazga je, na primer, ko se starši nekega razreda kolektivno spravijo na nekega učitelja, ker jim pri njemu nekaj ni všeč in potem izvajo na njega pritisk do te mere, da pač on o tem nekako obupa. To je recimo definicija zunanjega mobinga. Zakaj se to dogajalo? Zakaj je ta bil notranji in zunanji, ne? Notranji zato, ker se je vršil znotraj hiše pritisk, se stavkovnimi zahtevami in zato je tudi potem mogel kasnejši direktor Urbanija televizije
vzpostaviti neko ekipo, ne, ker samo na ta način je lahko preprečil črnino na zaslonih. Namreč njihov namen je bil strmoglaviti vodstvo s tem, da bi naprimer infoprogram pač ne teko. Ne. In potem seveda tu je bil nedopusten zunani pritisk, ne, in bi moralo vodstvo oditi. Potem zunani mobing je zato, ker se je vključila politika. Ne. Zdaj, če gre malo, se pravi, ta prvi mesec, to je bilo mislim, da marca, niti mesec, nismo imeli mandata še, je bilo v Lutkanem gledališču neka tribuna za javno radio televizijo, kjer že ponarodele besede Marcela Štefančiča, jebeno več nas je kot njih, ne? In tudi Helena Milinković, predsednica koordinacije sindikatov radio televizije Slovenije, upam, da sem prav povedal naziv, je rekla gospodu Kaduncu, ne? Če se koliko je bilo izposnetka rečeno, gospod direktor, naš cilj pa je ta, ne? Prevzem RTV-ja. In natanko to se je potem dogajalo dve leti, ker jaz mislim, da tukaj par elementov, ki so bili za njih težavni, bilo to, da pač mi se nismo zlomili. Ne. V resnici se je zlomilo ustavno sodišče, če zdaj preskočam na koncu, se pravi, potem je po vzoru Orbana na Mađarskem, ne, ali tudi neliberalnih režimov na Poljskem, je Golob depolitiziral javno radio televizijo Slovenija. Ne. Ne povem kot zanimivost, pravkar nedavno je Evropski parlament sprejel akt o svobodi medijev in zakon, ta novela radio televizije Slovenija, je v nasprotju s tem aktom. Ker ta akt pravi dvoje. Ne? In pravi natanko to, kar mi trdimo tudi v naši pobudi na ustavnem sodišču. Prva stvar, ki pravi, pravi, da more organi upravljanja javnih medijev biti imenovani po transparentnem postopku. Umik imenovanja iz državnega zbora, kot je bil prej urejen, se pravi iz inštitucije za največjo demokratično legitimnostjo, kjer se razvija razprava vsem na očeh, ne, in je podvržen nekim budnim očesom, je bil umaken v netransparentne postopke nekih nevladnih organizacij, za katerega zakonodajalec nikoli ni pojasnil sploh po kakšnem ključu te organizacije zbral. Ne. Se pravi, druga stvar, mislim, da to peti člen tega akta, pa pravi, ne, da so mandati, da mandatov upravljanja in nadzora javnih medijev ni mogoče prekiniti, razen po postopkih, ki so naprej predpisani. Se pravi, ne morate vi spremeniti zakona in postaviti novih pogojev, ampak morate se ravnati po tistih zakonih, ki so bili oziroma tistih zakonskih določilih, ki so bili ob imenovanju postavljeni. In natanko to je tudi praksa tako Evropskega sodišča za človekove pravice, kot tudi sodišča Evropske unije. Ne? In vse to je v resnici Golob s tem kršil, izvedel depolitizacijo, ne? Na kar potem smo mi uspeli na ustavnem sodišču, ki je po mojem mnenju pravilno zakon zadržalo, ne? Zato s tem je ščitilo človekove pravice dejansko in ne samo teoretično. Kaj pomeni dejansko ščitenje človekove pravice? Pomeni, da tisti, ki se pritožuje, ima dejansko in lahko njegova pravica ščitena, ne pa da je že, se pravi, da se ne da več kode popraviti in potem na papirju rečejo, sej smo ti zadosili pravici, ampak pač ne vem, si umrl recimo, ne, na koncu. Ne. No, kasneje pa seveda, ker je politika potem dodatno začela pomagati izvajati ta mobing kot odzuni, spomnimo se vseh izjav predsednika vlade, ne. Spomnimo se ministrice za kulturo, ki je kot političarka prišla na shod, protestni shod sindikata, ne, in delavcev zaposlenih v RTV Slovenija in je doživela aplavz. Jaz ne vem, kako lahko ti novinari govorijo, ne, da so neodvisni od politike, če so pa politiko povabili za slavnostnega govorca na svojem protestnem shodu, ne, in po vsem tem se je potem ustavno sodišče potem zlomilo in zapisalo po mojem mnenju dve šokantni zadevi. Prva zadeva je, da je potrebno, da je njihova naloga ščititi voljo zakonodajalca, torej oblasti, ne. Čeprav ustavno sodišče mora ščititi človekove pravice, človekove nosilci človekove pravice, pa posamezniki, ne, proti oblasti nikoli ni oblast nosila človekovih pravic. Ne. In druga stvar, da je prišlo do zaključka, da v tej sestavi v resnici ne more uresničiti svoje ustavne vloge in ne more o tem odločiti in zato je pač preprosto začasno zdržanje odpravilo. Ko je to storilo ustavno sodišče, ne, je seveda potem predsednik Mateja Četo, ker je po mojem druga dobesedno šokantna zadeva, ne, kot celo sodnik poročevalec te zadevi. Sodnik poročevalec pomeni, da določa smer in tempo reševanja zadeve. Na odprti sceni javno komentiral to zadevo pred novinarji, ko je predstavljal poročilo, letno poročilo ustavno sodišče 9. junija in je rekel, ne, da zadeva, ki je pol leta na ustavno sodišče še ni stara in tudi čez dve leti še vedno ne bo stara. Če me zdaj vprašate, kje je ta zadeva je, no kasneje je potem uprava tiho umaknila pobudo RTV-ja, ne, namen tega je bil zagotovo, da se pobuda zavrže, namreč samo Radio Televizija Slovenija kot inštitucija ima pravni interes nad jedrom zadeve, ne? Mi pa v bistvu pravnega interesa več nimamo, zato ker
pogoj za pravni interes je, da se lahko vaš pravni položaj izboljša. Naš pravni položaj, tudi če bi nas sodavno sodišče zagotovilo, se ne more več izboljšati, ker so naši mandati irreverzibilno ukinjeni. In oni bi to zadevo zavrgli in bi se s tem znebili zadeve ustavno sodišče, brez da bi o njej odločilo. Ne. K sreči je državni svet tukaj posegel in je dal zahtevo in zdaj v bistvu s tem jim je dal šahmat, odločati bodo morali, ampak jaz sem bil prejšnji teden sem šel pogledati v spis, kaj se pripravilo sem na ustavno sodišče in zadnja zadeva je pač umik pobude, se pravi, tam se ne dogaja nič skladno z besedami predsednika tega ustavno sodišča, ki je rekel pač, da tudi čez dve leti zadeva še vedno ne bo stara. Ja, ste kar izčrpno tole povedal, no? Ampak če tudi jaz recimo kot neka zunanja opazovalka pokomentiram to, kar se je dogajalo, te politični pritiski so se meni zdeli res zelo, zelo hudino na javni zavod, na ustavno sodišče. Golob se je večkrat oglasil, da se mu zdi, da je bil naiven, ker je mislil, da lahko po neki pravni poti depolitizira, ne pa da se mu zdi, da bi najprej mogli politično prevzeti zavod. Ne, to se mi zdi, da so kar alarmantne izjave bile, pa tisto protestiranje ministrice za kulturo pred RTV-jem. Ne. Zdaj pa gospod Kadunc, vi ste bili takrat, ko je gospod Gregorčič nastopil svoj mandat kot predsednik programskega sveta, ste bili še generalni direktor, ne, RTV-ja? Ne? Se motim? Seveda se motite. Se upravičujem, potem pa me popravite. No, kje ne začnem, ker pa to stvari naenkrat bo izrečenega. Bom kar tle začel. Zdaj, čistka ni bila zdaj najhujša in edina in tako naprej. Mi se moramo vedeti, da se je v nekem času nekdo spravil pisati neko basen, kjer je rekel, zdaj pa čas za napad in moramo stvari malo spremeniti. Potem so bili urednice, so bile imenovane, da ne znajo delati, da so sposobne samo poročati iz trga. In potem seveda se vsi vemo, tudi, da je prišlo do tega, da je bila strani novega generalnega direktora, ki je me nasledil, ko se mi je iztekel mandat, razrešena direktorca televizije. Tle moram reči, da bi jaz rekel, da me boli, ko v te družbi doskrat gremo ad personam. Ta laže. Milosavljič laže, ker je rekel, da so Kadunca zamenali. Zmotil se je, hotel so ga zamenjati, drži. Peter ravno tako pravi, so jo zamenjali, ker je bil svet še pod vodstvom Cirila Baškovica. Niso. Zamenjal jo je osebno Grah Whatmut, ker ni hotel počakati, da bi programski svet sploh mnenje dal. Zato je, ampak jaz ne bom rekel, mora laže, ne sme biti poslanc, pa tako naprej. Imam zapišal. Tako bi jaz rekel, da moramo biti izjemno postati bolj tolerantni in posebej še, kaj gre za RTV Slovenija. Ampak, če vas lahko samo vprašam, če se navezam še prej na besede gospoda Gregorčiča oziroma o čem s vami dva sem je govoril, kako pa so se vam recimo zdel te pritiski politike na javni zavod, se pravi protestiranje ministrice za kulturo pred RTV. Kako ste vi to, kako se vam to zdel, se vam je zdel to primerno? Ja, zdaj, če imamo mejčken spomina, moramo videti, kako je do tega prišlo. Ne? Nezakonita odstavitev direktorca televizije. Definitivno sodišče ugotovilo, tle sploh ni dvoma. Ne? Zato, da se je lahko imenovalo VD-ja. VD je pripravil nek program PPN, ker je, mislim, 160 ljudi dal povedal programskem svetu, da take spremembe so za nič. Ampak programski svet, Četica je s tem opravil, je rekla, to je v redu. In seveda kot reakcijo tega, če imate vi 160, samo ti povejo, da so programske spremembe, ki se uvajajo, slabe. Pa to ignoriraš, nastane problem. Če ti ljudi potem še menavaš in daješ tiste gor, ki niso se izkazali za neko kompetenco še, se rodi upor. In seveda ta upor je takrat rezultiral v stavki. Ne? Ne, bom jaz pa pol, ne? Ne?
To se pravi, je bila stavka in seveda podpora stavki in tako naprej. Veste, da oni, ko so šli v studio, so dobili opomine, na kjer se niti pa tožiti niso mogli in tako naprej. Skratka, to vse je potreba postaviti v kontekst. Samo jaz ne vem, koliko ima smisel zdaj se vračati nekem, kjer je mim. Jaz mislim, da bi morali mi vsi skrbeti za tem, da se zdaj v dani situaciji stvari skušajo normalizirati. Da ne govorimo o depolitizaciji, dejanšizaciji, ker tisti, ki to govorijo, za mene niso resni in jih je treba res ne jemati preveč resno, čeprav imajo pa vpliv in moč, kot so ga imeli takrat, Četica, Petičeva, ne, je šel povedati javno na televiziji, in tako, kot se zdaj včasih dogaja z novinarji od Panorame, ne, ko se gre, ne da bi se pogovarjali, iskali rešitve, ampak se gre naši, vaši. In to je pa res za moje pojme zelo, zelo hudo. Tako da to je moj pogled, ni skladen. No, kar replika je. Sam mejhen popravek. Glede teh 160 pripomb, verjetno mislite na PPN pod Arehom, to je potrdil programski svet pod Baškovičem. Ja, razumem, ampak upor se začel pa, ko smo mi prišli gor. Se pravi, razumem, ampak paste, programski PPN se že 2 meseca izvajal, In tukaj ta majhna točnost moramo, ker ljudje, ki ne spremljajo podrobno, ne vejo tega. Tu ni bil naš PPN, spravi pod mojim predsedstvom. Ker se tiše naših in vaših, jaz nikoli ljudi nisem delil na naše in vaše. Celo bil sem organizator volilne kampanje, ne, in takrat tudi v volilni kampanji poudarjal, da ne novinarjev ne izučujemo za naše in vaše, ker kot predsednik programskega sveta so vse novinarje javne radio televizije Slovenije pojmoval za naše, za svoje, tistih, kjer jih tudi predsednik sem bil sam in sem vsakega posebej spoštoval. Tako da tukaj samo ta mejhen popravek, z ostalimi sporočili se pa načeloma strinjam, ampak je treba biti pa natančen, ker potem sicer spremenimo kontekst. Hvala lepa. No, pa sam še to rečem, ne, ampak nobeno soočen, da kad se je zakon spreminjal, jaz nisem bil povabljen. Ne. Pa sem se rekel, bi prišel. Pa sem rekel, ne moraš, mi smo v tožbi, ne moraš, fuj. No, tega se bomo mogoče še dotaknili kasneje, ampak da še vprašam gospoda Geriča, se pravi, ravno gospod Kadunc je omenil, se pravi, zaposlene na Panorami, ki so jih dali na čakanje na dom, pa bi se jaz še pred tem bi se dotaknila tega, ko je lansko jesen smo lahko videli na Odmevih, na javni televiziji, ko je gospod Golob, novinarki Tanji Starič, rekel, da ona ve, da so oni tukaj zato, da počistijo janšiste na RTV-ju. In vi ste takrat tudi dal kazensko ovadbo proti Golobu zaradi te izjave, pa če lahko to mečkom pokomentirate. Ja, dober večer. Glejte, ko sem jaz Goloba najprej v ponedeljek poslušal po izjavi Tatjane Bobnar, ki je govorila o čiščenju janšistov v policiji, in potem, ko je Golob, predsednik vlade, rekel, da je izrecno naročil ministrici za notranje zadeve, da sta bila dogovorjena, da počisti janšiste v policiji, jaz sem že takrat kot novinar, ne, zastrigel z ušesi, sem rekel, a prav slišim? Predsednik vlade demokratične države v Evropski uniji razlaga, kako bo čisto politične nasprotnike na ministrstvu, v uradnem organu. In je bilo kar vse tih. Ne? No, pa se pa zgodi še to gostovanje v Odmevih, kjer pa predsednik vlade reče, kako je treba počistiti politične nasprotnike, skratka tiste, ki se mu niso priklonili, na javni radio televiziji. No, takrat je pa men dvignal po domače pokrov in sem šel na policijo. Imel dolg pogovor z 2 kriminalistoma, na začetku sta hotela narediti prijavo, in ste, kaj se je gospod Gerič lahko je anonimna, se ko ne nekaj napište, rekel Gerič, ni problem, bom to prijavo tudi uradno naznanil. No in potem smo iz te prijave prišli na uradni zapisnik, kar me veseli in moram reči, da meni je še danes nepojmljivo, da je ta izjava obstala, tako da nihče ni reagiral. Ne? Jaz se spomnim blaznih reakcij iz Brusla, pa Evropske komisarke za medije, pa ne vem koga, ne? Mislim,
kdo vse se je zaradi vsega razburjal. Tukaj imam pa predsednika vlade, ki v kamero merno pove, da bo politične nasprotnike počistil iz javne televizije, da jih bo počistil iz ministrstva za notranje zadeve in se ne zgodi nič. Zaradi tega sem šel podati kazensko ovadbo, kakšen mesec ali pa dva meseca, mesec nazaj sem bil obveščen, da so zadevo predali oddelku za gospodarski kriminal, ker me je nasmejal, ampak sem prepričan, da ta ovadba bo seveda končala v enem predalu tam na policiji, ne? Ampak se mi je pa zdel nujno, na takšne izjave je treba reagirati. Meni vse ne je to rekel Golob, ali bi to rekel Kučan, ali bi to rekel Janša, vsak bi od mene dobil ovadbo, če bi to rekel. Tega si predsednik vlade enostavno ne more prvošati. On ni kolesar, on ni nekdo iz množice, on je predsednik vlade. Ne? In to je mene toliko zintrigiralo, da se nekdo more reagirati. Ne? In potem seveda, ko se je to čiščenje, ne? Jaz sploh ne bom uporabil besede, ki je on uporabil, ker ni vredno tega, ampak jaz temu rečem čiščenje tistih, ki se niso priklonili, dejansko začelo. Ne? In ko se je izkazalo, da je to res, sem jaz samo še to ovadbo dopolnjeval. Jaz sem potem še kriminalistom poslal še naprej, ker v zgodovini to bo tudi gospod Kadunc mogoče vedel, ampak jaz trdim, jaz sem 30 let na tej televiziji, 10 let sem manjko, sem bil v gospodarstvu, ampak 30 let to televizijo spremljam, jaz sem v tej televiziji od leta 91 v njej rastu, od leta 91, se pravi, demokratičnega sistema se ni zgodil niti pod enim odgovornim urednikom, pa smo jih imeli kar precej, da bi se zamenjali trije voditelji osrednjih informativnih oddaj, en voditelj pogovorne oddaje, štirje uredniki in da bi se 17 zaposlenih poslali na čakanje na delo od doma, zato ker jih namaramo. Tega se ni zgodil niti enkrat. Niti enkrat v zgodovini RTV-ja se ni zgodil, da bi nekomu znižali plačo, zato ker ga namaramo za 12 plačnih razredov. Niti enkrat. Jaz vedno rečem, povejte mi ime in priimek osebe, ki se mu je to zgodilo. Ne? In to, kar se zdaj dogaja na RTV-ju, to ni dober. In zdaj, ko govorimo o tem, jaz se absolutno strinjam, da ne smemo imeti naši pa vaši. Jaz naših pa vaših novinarjev ne poznam. Jaz poznam samo dobre pa slabe novinarje. Ne poznam ne levih, ne desnih. Same dobre pa slabe novinarje poznam. Zame je lahko desen novinar dober ali pa slab, zame je lahko lev novinar dober ali pa slab. Če zna delati, je meni popolnoma vsen, kakšno je njegov svetovni nazorski status. Popolnoma vsen je. Če zna delati, če je kredibilen, če preverja, če poroča objektivno in če seveda zadeve zna tudi obrtno narediti. Ne? Tako da, v bistvu, zato sem jaz rekel, da ko sem prišel nazaj na RTV leta 22, ko sem se vrnil nazaj, ne, in so me vsi, jaz sem na RTV-ju, pač poznam vse praktično, ker sem bil toliko časa tam. Ne? Meni je bilo grozno to, da se ljudje med sabo ne gledajo v oči. Ljudje se med sabo ne pozdravljajo. In jaz sem takrat rekel, da ne morem verjeti, kam sem prišel. Po 10 letih sem prišel v čist drug zavod. To ni več javna televizija, to je dejansko bojišče naših pa vaših. In to je seveda za javno televizijo zelo slabo. Ja, men osebno je neverjetno, kako močno premijeja Goloba ščitijo mediji, ker kaj tazga res še nismo videli, pa dobro, jaz sem sicer mlada, ampak tudi men se take stvari zdijo nezaslišane in se pač ne bi smele dogajati v neki demokratični državi. Ampak jaz bi se tukaj dotaknila še vloge civilne družbe, ki je bila kar močna pri samem procesu depolitizacije in pri pač protestiranju proti prejšnjem vodstvu. Zdaj tudi pravna mreža za demokracijo, v bistvu so oni, se mi zdi, napisali novelo zakona o RTV-ju. In gospod Gregorčič, vi ste tudi omenil, da ne bi bili v pravni mreži že o postopkih zoper vas, obveščeni pred vami in da so vam celo napovedali, kaj se bo zgodilo. Če lahko malo več o tem povesti. Eno, najprej o civilni družbi, te izbrani pravna mreža za varstvo demokracije, oni so pač pripravili ta zakon. Ne? Ker v resnici ta vlada je pač vse zakone, ki jih je sprejela, te ključne, ki polarizirajo, jih je pripravila civilna družba. Ne? Ker zdi se, da pač sami zakonov itak ne znajo pisati. Ne? Najprej, se pravi, pripravila ga je zakon, ne? Potem uložili so amicus curiae na ustavno sodišče in celo imajo svojo sodnico. Ta civilna družba ima svojo sodnico. Ne? Se pravi, doktor Kogovšek Šalamon, ne, je dopolnilno zaposlena na Mirovnem inštitutu. In to je bil razlog za njeno izločitev.
ker se je napačno govorilo v medijih, tega žal kdaj tudi novinarji česa ne razumejo najboljša. Ne? Razlog, da je ustavno sodišče izločilo gospod Kogovšek Šalamon, je v tem, da je njen zakonodajalec uložil v spis svoj dokument, se pravi, ona je imela v spisu, o katerem je mogla odločati, amicus curiae s štempljem svojega delodajalca, kjer dobijo 20% plače in nedopustno bi bilo, da bi ona odločala o primeru, kjer je eno dokumento v spisu, dokument, ki ga je podpisal njen delodajalec. Ta zadeva ne more stati, pa tudi na ustavnem sodišču v Sloveniji. Ne. Ampak kljub temu ne, je gospa pa odločala o prvem začasnem zadržanju že. Ne. Takrat pa je odločala. Celo hujše se je zgodilo. Ne. Zgodilo se tako, jaz sem pač z nekim virom v vladi govoril, 16. februarja mislim, da je bila seja, ko so sprejeli začasno zdržanje in 15. februarja je mi bilo povedano, da sta dva, ena oseba ni bila imenovana, druga je bila pa državna, ne bila državna sekretarka, no, da se, nam, se pravi, se ne bom spomnil, bivše iz Saba, je prišla in je zaganjala paniko, jutri bo ustavno sodišče zdržalo zakone. In na podlagi te informacije je vlada uložila interventno, dopodansko, dopisno sejo na ustavno sodišče predlog za javno obravnavo pred začasnim zdržanjem. Namreč s tem bi toliko časa zamaknili odločen začasnem zdržanje, da bi postalo to brezpredmetno, ker bi bili imenovani že manjkajoči člani novega sveta, bili bi konstruirani novi organi in potem bi nam irreverzibilno prenehali mandati. Ne? In zdaj pa je tako, če neka stranka v postopku predlaga izvedbo javne obravnave, predsednik ustavno sodišča odloči, ali jo bo razpisal ali ne. Če pa to zahtevajo trije sodniki, pa jo mora po zakonu ustavno sodišče razpisati in tri sodnice, med njimi tudi tale iz civilne družbe, vse tri sodnice, ki so, ne, so dale svoj podpis. In je moglo ustavno sodišče najprej odločati, ne, da se ta zakonska določba ne nanaša na proceduralne zadeve, kot je začasno držanje in potem se lahko šlo odločilo. Hočem povedati, tudi tukaj se pokazala ta povezanost med vlado in delom ustavnega sodišča, ker je meni šokantno in nedopustno. Ne. In takrat je ustavno sodišče kljub temu uspelo speljati to zadevo, ne, kasneje je pa pač zadeva padla. Ne. Zdaj to, kar sem pa zdaj rekel, ja, seveda potem kasneje mi smo imeli različne, jaz sem imel kazensko ovadbo, imeli smo, še vedno so odprti štiri postopki na KPK-ju, ne, kjer so zdaj sodna varstva uložena. Namreč bilo, šlo se za tole, ker smo bili organizator referendumske kampanje, ne, je KPK javno objavil, da je to zadevo preučil in dogotovil, da konflikta interesov ni, kljub temu bo pa sprožil prekrškovni postopek. Ne. Ker nismo prijavili konflikta interesov, za katerega je KPK ugotovil, da ga ni. Ne. In jaz sem govoril z nekim človekom, ga ne bom imenoval, ki je pač povedal del pravne mreže in rekel, da ta zadeva pozna. Ne. Se pravi, zadeva, ki ni bila javno komunicirana, pozna, da ta zadeva teče. Ne. Skratka, hočem povedati, meni se zdi to resnično, ne vem, jaz se sprašujem, kakšni državi živimo. Ne. Živimo v državi, kjer neka civilna družba, ki naj bila civilna, ki naj bila nevladna, to pomeni nefinancirana države, nekje, se pravi, vez med javno sfero, upravljanje z javnim dobrim, in pa med zasebno sfero, med zasebnimi interesi, ne, ampak ta civilna družba očitno, ne, je svoje agente pošilja v različne pore inštitucij, ki so očitno šibke in to je tudi tisto, kar bivši predsednik Pahor pravi, da žal v Sloveniji, ne, moč inštitucij, ni v inštitucijah samih, ampak je izven njih, ne. Se pravi, nosilci te moči je nekdo, za katere mi ne vemo, da tam je, ker ga nismo izvolili in zato tudi ni podvržen javnemu nadzoru. In to se mi zdi ne samo na RTV-ju, ampak nasplošno v Sloveniji velik problem. Zato imamo mi pač problem upravljanja s državo, ker ljudje, ki imajo moč nekaj narediti, ne, jih ne poznamo, ne poznamo njihovih imen in ne moramo na njih pokazati in ne moramo jih v resnici nekako o njih javno razpravljati. Ja, tudi vse bolj se zdi, ne, na vseh področjih v naši državi, da nekako je civilna družba tista, ki pelje vse naprej, ki je nekako glavna pri širjenju neke vladne narative, ne, ker konec koncev, če pogledamo tudi Jaša Jenull pa Teja Jarc, da se takoj ob nastopu mandata Roberta Goloba so se sestali, so pač se slikali, a ne, tako da nam je lahko jasno, kako nekako stvari stojijo v zadju, ampak nažalost tukaj smo. Potem ustavno sodišče je sprostilo izvajanje pač novele zakona o RTV-ju in konstituiralo se je novo vodstvo RTV-ja, torej dobili smo svet RTV-ja in pa potem še upravo.
Svet je postal zelo enoznačen, glasovanja so ponavadi skoraj da ni glasu proti na njihovih, torej na sejah sveta. In pa v bistvu tukaj, gospod Kadun, ste se tudi vi velikokrat oglasil na Facebooku, kar se mi zdi pridno komentirate vsa dogajanja na javni radio televiziji in ste v bistvu večkrat, mislim, pozval ste Gorana Forbicija kot stopu iz sveta RTV, tudi se mi zdi, da nad gospodom Martičem niste preveč navdušeni. Pa bi vas tukaj prosila, če malo pokomentirate, ja se vam zdi, da ta novela zakona ni uredila dobre sestave vodstva na RTV-ju, je bilo mogoče prej boljše in zakaj točno ste tako kritični do njih zdaj? Ja, jaz sem spet mečkan vrnil, ne. Treba je vedeti, da je bila tudi do sedaj prejšnja ureditev imela na veliko napako. Da se je zgodil, da je lahko ena politična opcija dejansko prevzela celoten programski svet. To se je zgodil, morajo priti take okoliščine, da kdo odstopi in jih potem najprej imenuješ šest in potem še šest, pa pol še svoje tri, pa pol rečeš, da je opozicija stranka upokojencev, ki sodeluje z vlado, pa še Jelinčičevo stranka. In potem, ko to sešteješ, dobiš tisto udobno večino, ki je bila prej tudi, ne? Tako da ne bi mislil, da zdaj se je pa kaj zgodil. Rečeno je bilo, da je bilo transparentno imenovanje. Jaz sem šel analizirati, ne, ko so res dali ven, kdo bi bil član programskega sveta. In so not čudoviti ljudje, Marko Prpič in tako naprej, od Desus je celo predlagal Čuka, pa tem še enega tudi novinarja. Zvolen je bil Andrej, ne. Prebil, ne. Pojma nima v televiziji, ne. Je bil pa priden, ampak na koncu ni bil čist priden, pa ste ga posneli, pa ne bil, ne. Tako da to so stvari, ki se ne dogajajo zdaj. So izprobali rešvati situacijo, tako kot so je. Ampak jaz zdaj v tem trenutku ne bi trdil, da smo še pod takim vplivom civilne družbe, kot je na začetku dejansko bilo. Mi imamo zdaj delujoč parlament, sprejema odločitev takih, ki jih sprejema in tako naprej. Zdaj, jaz sem kritičen bil dejansko do predsednika sveta takrat, ko je sprejel sklep, ga je predlagal in potem so ga množično sprejeli, da se da, koliko bi mi prišparali, če bi ukinali glasbeno produkcijo, če bi ukinal regionalni program, ta, un, tre, četrt. A veste, kakšno sporočilo je bilo to za zaposlene? In zakaj? Samo zato, da bi dobil neke podatke, ki bi jih lahko dal v dveh urah v službi kontrolinga, ki je na RTV-ju zelo dober. Treba je bilo povzročiti strahotno slabo voljo in to ne smejo delati predsedniki. In jaz verjamem, da je kdo drug tam noter tudi primeren za predsednika sveta. To je bila moja poanta. Mi moraš vedeti, kaj delaš. In to, kar sem prej rekel, mi se moramo ukvarjati za pomiritvijo razmer, ne pa, da sporočamo nekaterim zaposlenim, jo se, če bi vas pa ukinali, bi pa pravzaprav prišparali, pa RTV ne bi imel takih problemov. To je bila moja poanta. Jaz kritiziram, kogar pač kritizira, tle ne bom nobenega, ker lahko si vsak prebere, kaj kritiziram, vedno imam pa odzadi argumente. Moram reči, da do zdaj sem se samo zmotil enkrat, da sem mečko datume zamešil, kako tlele prejle, ampak to je zelo redko, ker se pač poglobimo zadeve. Tista ključna zadeva, ker sem pa res jaz protestiral in praktično sem protestiral do pred dveh, treh tednov, pa je, da se je smatral, da more RTV poslovati pozitivno, čeprav se ve, da je leto 24 izjemno. Da vlada ne more povečati več kot tog denarja za RTV, za prispevke itak zamudila, ker je bilo to do avgusta lanskega leta. Dala je za manjšine, hvala Bogu, ker to res je to čist ločena zadeva in ni razloga, da se financira iz RTV prispevka.
In, tles, in potem nasprotoval so temu, da se to potem neke linearne veze, reze dela po nekih variabilnih stroškov, ki so jih slučajno so jaz pripeljal na RTV, ampak je treba gledati vsebine. In če karkoli treba rezati na RTV-ju, mora biti to konsenz z politiko. To je bila moja poanta in zatem sem stal do pred 4 tednov, ko sem ugotovil, da so v zakon o ZIPR, se to imenuje, o izvajanju proračuna, dal v, kako se bi rekel, v Rinjenci so bili, da dejansko ne sme RTV poslovati z izgubo. Ker do takrat je veljal zakon o javnih financah, ki je govoril, da mora biti uravnoteženi prilivi in odlivi. To pa niso prihodki in odhodki. Vsa ta panika zmanjševanja res tam, kjer ni več kaj zmanjša, to predvsem ARS, Val 202, to delno glasbena produkcija, da to ni bilo. No, zdaj bojo imeli pa res problem. Ne? In to je pač moja kritika delovanja in uprave in sveta in celo članic nadzornega sveta, kjer sem pa dobil to mnenje, ki ga zastopam, na koncu potrjeno, zato sem tudi tako vehementno to delo od ministrstva za finance. Za vas velja zakon o izvrševanju, za RTV velja zakon o, o javnih financah. No, potem pa vse to topl. V redu, hvala lepa za tale odgovor. Zdaj pa, ko sva se ravno dotaknila ukinjanja programa, bi tukaj spet gospodu Geriču, se pravi, me zanima, vi ste bili konec leta, tik pred koncem leta 2023, je bila ukinjena oddaja Panorama in pa kar nekaj delavcev so dal na čakanje na domu, med njimi tudi vas. Potem se je to še celo stopnjevalo tako, da vam je bil preprečen vstop v službene prostore in sicer, da kartice vaše niso več delovale. Zdaj takrat se je oglasil tudi pravnik Rajko Pirnat, ki je komentiral, da je pač to neka zloraba, da se umika kadre, ki mogoče niso nekomu po volji in me zanima, kako pa ste vi to doživljali in kakšna je zdaj situacija. Ja, definitivno gre tukaj za šikaniranje in za čisto zlorabo pooblastil. Uprava je takrat naredila nekaj, kar se spet še nikoli ni zgodil. Niti v enem javnem zavodu, v celem javnem sektorju Republike Slovenije še nihče ni bil dan na čakanje. To mi je zanič gospod Počivalšek, vodja pogajalske skupine za javni sektor na Pločniku rekel, da mi smo, spet smo unikum, ne? Javna televizija vsake tok časa res unikum. Skratka, mi smo edini, ki smo dali koga na čakanje. Ob tem, da seveda vodstvo ni nikoli pojasnil, kakšna so merila za to, da nekoga daš na čakanje. Ne? In jaz to, kar zdaj zatrjujem, in vsakič, ko se jaz kot tudi član sindikata, ko se z vodstvom sestanemo, rečem, res me zanima, kako boste na sodišču razložili, da za 6 novinarjev ni dela, za 2100 zaposlenih pa je delo. Zdaj, to je res hud problem in si ne predstavljam, kako te to na sodišču razložili in seveda celo uprava gleda v tla in sploh ne reče nič več. Zvezdan Martič se o tem ne pogovarja več. Oni samo vsak mesec pač podaljšajo to čakanje na delo na domu. Ne? Druga stvar, ki je, RTV Slovenija še vedno najema honorarne sodelavce za novinarsko opravila, še vedno. In RTV Slovenija še vedno razpisuje nova delovna mesta za novinarsko opravila. No, in kaj jaz to pač predočam in rečem, poglejte, a mi lahko razložite, zakaj za teh 6 novinarjev ni dela, zdaj jih je ostali samo še 6, ne? To so ljudje, ki imajo izobrazbo, izpolnjujejo vse pogoje in v bistvu in so opravljali to delo, za katero imajo podpisane pogodbe. To so ljudje, ki danes sedijo doma, dobivajo plačo in ne delajo nič. Ne? In tukaj gre res, zdaj to, ker gre to že v tretji mesec, a veste, tukaj včasih, jaz to vedno rečem, to so imena in priimki, to niso vreče krompirja. Te punce včasih zajokajo. Zato, ker če te nekdo 3 mesece maltretira, ti govori, ne rabimo te, zate ni dela, podpiš pogodbo za 1000 evrov manjšo plačo. Govorimo o 1000 evrih manjšo plačo. Na letni ravni je to 12 tisoč evrov za posameznika. Seveda ne bo podpisal.
Zato, ker ni prav, da bi se pustil ponižati na ta način, da se doktorja zgodovine, Valentina Areha, vojnega dopisnika, ki je naredil kup odličnih dokumentarcev, poročal z vseh kriznih področij, ki jih poznamo, ne? Človeka, ki je delal za CNN in BBC, se mu reče, ja, lahko prideš nazaj, ampak ti damo mesto 34. plačni razred novinar začetnik. In jim ni neroden. Ni jim neroden. Ne? In to je problema. Ne? Eni voditeljci, ki je imela svojo oddajo, svojo rubriko, vodila 10-minutno rubriko, vsak teden jo je naredila, novinarsko pripravila, uredniško pokrila, njej reči, ja, boš novinar začetnik. Na televiziji, pred kamero je pa že 15 let. Mislim, to je, tukaj gre zgolj samo za maščevanje tistim, ki se niso priklonili. Ne? Zdaj, od srede naprej, se pravi od včeraj naprej, sem tudi jaz, nisem več, nimam niti funkcije, niti nič. Ne? Tako da zdaj sem samo še zaposlen na televiziji, tako da čakam, kaj bodo naredili še z mano. Ne? Tudi meni lahko ponudijo 34. plačni razred. Ne? Novinar začetnik, ok. Ne? In če kdo misli, da mi je 34. plačni razred podpisal, ne bom zaradi tega, ker se to ne dela. To se zaposlenimi ne dela. In tega, to še enkrat trdim in to vsakič rečem, če mi lahko povejo, ime in priimek enega novinarja v 30 letih, ki bi mu to naredil. Enega samega. Za 12 plačnih razredov. 12. Ne, mogoče, kadunc, vi veste, ampak za 12 plačnih razredov jaz trdim, da tega vsaj, ali pa, kukor je meni znano, ali pa v času naših mandatov, jaz sem bil tudi odgovorni urednik. Ne? Jaz sem tudi marskoga zamenil. Ne? Ampak plače nisem znižil pa nobenmu. Za 12 plačnih razredov pa sploh ne. Ne? In to pravim, to mrcvarjanje ne naših, ne, je prav neverjetno. Ne? In najbolj smešno je to, da nimajo odgovorov. Kaj mi rečem, mi lahko poveste zakaj, ne? Ni odgovora, molčijo. Mi sedimo v sobi, sindikat, pa uprava in oni so tih. Tih so, ne rečejo ničesar, ne? To boli, a ne? Mislim, boli. Zdaj bomo seveda mogli na sodišču dokazati, da so kršili vsa pravila, ki jih določa zakon o delovnih razmerjih, ki natančno določa, kako se nekoga pošle na čakanje. Ne? Jaz nima nič proti temu, da se nekdo odločil, da bo nekoga poslal na čakanje. Samo moraš ti imeti izdelan program prestrukturiranja, moraš imeti neka merila, zakaj bo šel nekdo na čakanje. Prej mu moraš dati za ponucati vse stare dopuste, pa viške ur, pa ne vem če. To vse precej, hvala Bogu, v Sloveniji regulirano. Na ta način so zaposleni zaščiteni. Da ne govorimo o kolektivnih pogodbah, ki v javnem zavodu veljajo in so zbrisali vse, kar kolektivne pogodbe določajo, so ignorirali. Ne? In to bomo zdaj mogli dokazati na sodišču, trajalo bo pa se veste, kako je slovenskimi sodišči. Ne? Po dveh letih, da si pa vi predstavljate eno mlado novinarko, ki bo po dveh letih dobila neko zadoščenje, ja, imela si prav. Ja, sami mene so vmes zmasakrirali so jo. Ne? Uničili so njeno, tudi konc koncov, tudi njeno psiho. Predstavljajte si biti doma do včeraj še nek novinar, nek voditelj, imaš oddajo, imaš vse in potem te nekdo stovče do prav na tla in te pusti doma čakati in ko boš podpisala takšno pogodbo, ki smo ti mi dali, takrat boš pa lahko nazaj prišla. To je, ni prijetno. No? Mislim, jaz bom zdržal, tis ni problem, jaz sem vsega navajen. Mene so spucali že v tokih sredinah, da bomo to zdržali. Ne? Te na moji mlajši kolegi pa tega to slabo prenašajo in to ni dobro. Tudi ni dobro za ostale. Ne? To sporočilo, če pri tem ostane, ne, je to sporočilo vodstva je zelo jasno. Ne? Tis, ki bo dvignil glavo, mu bomo isto naredili, kot smo Geričevim, ne? Tem novinarjem. Ne? Mislim, in ne bo noben več dvignil glave. Če bo tle zmagal, ne bo glave dvignil na RTV noben več, ker ga bodo porazirali takoj. In to je slabo. Ne? To je diktatura, to mislim, takšnega javnega zavoda si pa jaz res ne želim. Ne? To je javna radio televizija, to ni Martič D.O. ali pa Forbici D.O. Ne? Ja, ne, to je res neverjetno. Še mogoče gospod Kadunci imeno. Ja, ja, ker replika še. Ja, mislim, da je se to zvezdano tudi mečka zgodil, siguren se je pa to, no skor siguren se je pa to zgodil Miši Molk. Bo šla to ali pa peto penzijo, ne? 12 plašnih. Jasno. Poglejte, no, mislim, da je tle bliz. Ja, ja, tako da ne črno-belo, res ne, no. No, lej, poste preverili, ampak mislim, da je približno tako bilo. A ja, no, prav, koliko pa jih je pa bilo? Nič.
Ja, no, ne, ni bilo tako. No, prav, imamo dve verziji, v redu? Se taj prevedilo. Ok, prav, dopuščam, ampak lahko je bilo pa tudi drugače. Ker zakaj bi šla v penzijo, če se ji ni dal let, dokler se jo nisi dal. Pustmo, ne, to so detalji, ampak tist, kar sem jaz hotel reči, če tlele, se moramo tudi to zavedati. Ali nam gre za to, da bi bil RTV Slovenija organizacija, ki bi imela ugled, ki bi imela zaupanje. In to je tista ključna zadeva, ki jaz pravim, da jo pozabljamo. Nažalost se je zgodilo to, da je od leta, od takrat sem jaz zapustil marca 21, zaupanje v RTV bilo takrat -4, zdaj je bilo -46. In prej bilo omenjen, da se voditelje se je zamenjali. Ko se je zdaj zamenjali voditelje, je zrastel spet nazaj na -28.4 in ker spremljajo tudi ugled voditeljev, se je ta tudi povečal iz marca 23 do oktobra 23 iz -27 na -15. To se pravi, mi moramo to upoštevati. Določene stvari so bile narejene slabo, to je tisto, kar sem rekel. In zdaj je treba to pač popraviti, da bo boljš. Ampak spet ne na način naši, vaši. Tle se pa jaz absolutno strinjam. Ja, kar, izvolite. Samo majhna replika, mal šaljiva. Ko sem bil predsednik programskega sveta, najprej so vedno govorili, da radio super deluje, ker ga pustimo pri miru. Očitno se Martič radio loto, ker mene, gledajte, Nate Ciemec, odgovorno radi Vala 202, ko je odstopil, oziroma ko je podal odstopno izjavo, mislim, da mandat je vnaprej odstopil, ne, z nekim datumom, mislim, da maja, ne, zdaj tega ne vem čisto točno, ampak mene se dotaknile njegove besede, ki je rekel, da po tej poti gre Val 202 v irrelevantnost. In zdaj gospod Mile Savljević, profesor Mile Savljević, ne, ki se je takrat oglašal nekem pacu, zdaj se je pa tih, ne, zdaj pa tih, pazite, irrelevantnost pomeni, irrelevantnost, lahko, da je to ekspresivno izraženje, ampak irrelevantnost pomeni, da si ti en izmed množice. Ne? Tu je irrelevantnost. Tako da, to je ena zadeva. Zdaj, rekli ste, ne, zdaj bom spet malo v šali rekel, rekli ste, da mnogo ljudi bi lahko bilo predsedniki sveta, znotri sveta, ne? Ampak če v šali rečem, ja, ampak zdaj tu res malo v šali, Forbicija so že plačali, ne? Namreč, Forbici je, gledajte, bil je javni razpis za nevladne organizacije, on je direktor krovne mreže nevladnih organizacij in dobil je 1.100.000 evrov. Ne? Planet ga je spraševal potem, če lahko pojasni, zakaj bo ta denar porabil in ni znal tega pojasniti. Pričemer je naslednji na tem razpisu dobil polovico tega denarja, vsi ostali pa približno tretjino tega denarja. Ne? Jaz sem rekel, jaz bi tudi bil tako predsednik, ne? Jaz sem dobival tistih 90 bruto senine, mislim, da nekaj 70 neto. Ne? Ne vem, če je bilo tu za to, ampak vsekakor mislim, ko si ti na taki funkciji, ne, ko počneš take zadeve in ko dobiš neka sredstva, ki tako močno štrlijo, menim, da je stvar osebne higiene, da greš na televizijo in jasno poveš, za ta denar bo naša nevladna organizacija, za mreža nevladnih organizacij, da to, pa to, pa to, pa to. Gre namreč za neko, v bistvu za neko inštitucijo, kjer se lahko verjetno nekdo izplačuje tudi avtorske honorarje iz tega. Ne. Tako da, tukaj, to so, ne trdim, da se to zgodilo. Trdim pa, da je to resnic, da je to neka zadeva, ki je ostala nepojasnjena, je to izjemno slabo, ne? Ne vem, pač jaz sem povedal vprašanja, ki se odpirajo in bi želel kot nekdo, ne, kot državljan, ki to spremlja, imeti ta pojasnjena, niso bila pojasnjena. Ne trdim pa nobenih zaključkov, ne? Da ne bo pomote. Ja, seveda ima. To je ista oseba, ki je tam, je dobila, gledajte, ko sem jaz postal predsednik, so me vsi spraševali, če bom še komentiral na planetu, koliko me plačuje planet in tako naprej nazaj. Ne? Tukaj pa on dobil dejansko javni denar in na to novinarsko vprašanje odgovora nikoli ni podal. No. To je pač moja pomba. Zdaj pa sam še eno vprašanje gospodu Kaduncu, ki je rekel, da vedno je bil zakon tudi prejšnji, tako da lahko ena politična opcija prevzame, ne? Jaz se z njim ne strinjam, ker tam je bilo 5 članov političnih strank, ne? Pa 8 na vsake 2 leti ali zaradi tega. Ampak dobro, pustimo to, lahko da se zgodi. Me pa zanima, če lahko vprašam, kateri politični opciji sem jaz pripadal. Jaz sem samo povedal, da se
so dogovorile stranke, točno se je vedel, koliko hera, kjer člane, da one predlagajo svoje člane. A so pripadali politiki ali ne, to je druga zadeva. Jaz sem pravim, da sistem je bil tak, da se je pred, imenovali, sem tudi povedal tista dva, ki ne bi prišla iz opozicije, kjera opozicija je to bila. Desus, ki je sodeloval z vlado, vemo takrat, ne, Pivčeva, pa Jelinčičeva. Ne. Če pa kdo, da, jaz sem naredil res to analizo, kjeri so bili prijavljeni, pa kjeri izbrani, verjemte mi, da ni bilo, ker je bilo pa še omenjen val 202, pa Jemca, sem pa jaz tudi v tem zelo natančno pisal. Za toliko malo denarja, za takimi rezi, ki so jih naredili na radiju, so dejansko uredniki bili, ali pa so še zdaj, v totalni stiski. Sem šel to govoriti na, na Združenje književnikov, ko so imeli, poslušal, to so imeli tudi v parlamentu, in te denarja za oblikovati program dejansko nimajo in zakaj bi potem tisti, ki so dobri, ki so dokazane nekaj ustvarili, rekel, jah, bomo pa tudi še imeli neko nerazumno skriševalno kuro. No, meni je drugače všeč ta konstruktivna debata, ki smo jo razvili, ampak jaz bi se še tlele mečkom vrnila nazaj, kjer smo omenjali Marka Milosavljeviča. In sicer bi se spet vrnila k gospodu Gregorčiču, Geriču, se opravičujem. in v bistvu Marko Milosavljević je tudi označil novinarje, ki so delali na Panorami, da so bili to zaposleni politično, da so bili oni neki politični delavci in da potem je nekako tudi namigoval, kaj bi, da je vprašanje, kaj bi pa mogel s takimi novinarji narediti, v smislu namigoval na to, da je take treba odstraniti. In mislim iz službene. In me zanima, zakaj. Potem je bilo seveda tudi to, da je javna televizija vzela izjavo samo od gospoda Milosavljeviča, ne, ne pa tudi od nasprotne strani, ki se je odzvala na te, na te očitke o njegove. In pa zakaj, zakaj se in vodstvo televizije in potem tudi gospod Marko Milosavljević, ki je, ki predava novinarstvo na FDV-ju, zakaj se tako spravljajo na novinarje Panorame? Kaj, kaj je razlog? Kaj, kaj so storili takega, da se jih, da se tako obračunava z njimi? Ta zadeva, zadeva še bolj grozljiva. Ne? Vodstvo RTV-ja je v uradnem odzivu napisalo, da bo preučilo pravne možnosti, kako ukrepati zoper svoje zaposlene, ki so Marku Milosavljeviču očitali, da se laže. Ne? Jaz še danes trdim, da se Marko Milosavljević laže, kar se je zmislil. Ne? Ker on je rekel, da so novinari Panorame bili zaposleni zato, da bodo poročali kako že v podporo vladi Janeza Janše. Znači, če je kdo gledal kdaj 5 minut Panorame, oddaje, bi vedel, da ta oddaja tudi slučajno ni bila ne news, ni bila ne politična, ni imela političnih tem in ni nikoli poročala o dnevni politiki. Nikoli. Ne? Ampak za to, da se pač spet mlad po naših, ne, ker jih namaramo, zato ker so dubili službo, to so mladi ljudje, ki so prišli k nam v službo. Ne? In zdaj te mlade ljudi, te mlade novinarje označati za neke politične aparatčike, medtem ko imamo na javnem zavodu ljudi, ki mirno razlagajo, da so naklonjeni določeni politični opciji, imamo ljudi, ki vodijo osrednje informativne oddaje in vodijo vladne dogodke in so zato plačani, vodijo na ministrstvih dogodke in so zato plačani, vodijo dogodke na javnih podjetjih, se pravi na podjetjih, ki jih mi plačujemo, davkoplačevalci, in so zato plačani in so še kar voditelji. Ne? In to z aklamacijo voditelji, se pravi, to so pa naši voditelji, oni pa lahko. Ne? Medtem, ko se za teh 17 novinarjev, za kjer ga noben z imenom in priimkom ne zna povedati, no povej mi ime pa priimk novinarja Panorame, ki bi rekel ali pa ki bi delal v dobro vlade katerekoli. Ne?
Ampak z tega pa ne zna, ne? Zato smo mi takrat skočili na, na Milosavljeviča in zato smo mi rekli, tako pač ne, ne moreš kar nekaj govoriti. Ne? Ker jaz sem res, jaz sem naklonjen temu, da tako je gospod Kadun prele rekel, zadeve so preverljive. Ne? Miši Mok ni bila znižana plača niti za en plačni razred. Nje je bilo ponujeno delo in ona ga je zavrnila in reka, grem raj v penzijo, kakor da bi to delala. Niti en plačni razred se je ni znižil. Ona je imela isto plačo. Zvezdan Martič je na 46. plačnem razredu prišel na mesto predsednika uprave. A veste, koliko je plačni razred teh novinarjev, ki zdaj le sedijo doma? 46. A veste, kaj je mi Zvezdan Martič počel, ko sem jaz prišel pred enim letom? Kaj je on delal kot novinar? Prispevke za tednik. Dva prispevka na mesec je naredil maksimalno, dva prispevka na mesec je naredil za tednik, za 46. plačni razred. Nihče se ni vtaknul v njegovo plačo. Ti voditelji pa novinari, ki so pa danes doma in ne delajo nič, so pa vsak teden naredili 10-minutno rubriko, vsak teden. Ena plus to, da so delali še za informativni program dodatno, na informativnem programu vodil poročila, Ena kolegica je pa delala dve rubriki na teden. Vsak dan 5-minutno in eno 10-minutno na teden. Za isti plačni razred, kot ga je imel Zvezdan Martič. In da bo zadeva še bolj smešna, Zvezdan Martič je hotel na začetku biti voditelj na panorami, pa so se odločili, da ne bo, ker je rekel, da bi bil on samo voditelj pa urednik novinarskih prispevkov, pa on ne bi delal. Ne. To je pa taka interna šala, ki rečemo, no sej, Martič je bi mogel biti član panorame. Pa smo se odločili, da ne bo zato, ker enostavno ni želel tok delati, kukor so ti naši novinari bi pripravljeni delati. Ne? In o tem govorimo vsej. In res, zadeve so preverljive. Kakšne zadeve se da preveriti. Ne? In tako da tukaj pri Milosavljeviču seveda, jaz sem večkrat rekel, ne? Jaz čakam, da me Marcel Štefančič povabil na soočenje z Milosavljevičem. Tudi vam sem rekel, da na to omizje z veseljem se jaz z Markom Milosavljevičem usedem. To, če jaz sam tukaj uskočil, sem pozabila na začetku povedati. Jaz sem povabila na to soočenje gospoda Marka Milosavljeviča, pa mi ni odpisal. Povabljen je bil tudi gospod Goran Forbici, pa je udeležbo zavrnil. Pisala sem tudi pravni mreži za varstvo demokracije, ker sem hodila prijeti do gospe Barbare Rajgel, pa tudi ni bilo odgovora. Povabljen je bil pa tudi predsednik društva novinarjev, pa je tudi rekel, da ni imel časa. No, to, a veste, jaz veselim debatiram z ljudmi, ki znajo to, kar govorijo, tudi razložiti. Ne? Z veselim, meni to ni problem, zato ker so zadeve, kjer jaz pač povem svoje mnenje, gospod Kadunc pove svoje mnenje, gospod Dragočič pove svoje mnenje in jaz to dopuščam, on si lahko misli tako, on tako in to je pač mnenja, hvala Bogu, da imamo različna in hvala Bogu, da o tem lahko debatiramo in zaradi tega, ker imam jaz drugačno mnenje od gospoda Kadunca, nisem ne slabši, ne boljši, imam pač drugačno mnenje. So pa zadeve, ki so pa preverljive in tam pa jaz ne popuščam, ne? Tam pa jaz pravim, tako ne sme biti zato, ker je ali je v nasprotju z zakonom, ali je v nasprotju s kolektivnimi pogodbami, ali je v nasprotju z nekimi pravili, merili in tega se pač ne dela. Ne? Zato pravim, da jaz vsakič, ko nekdo naredi nekaj ali pa zopr tiste, ki jih zastopamo in mi na to reagiramo, takrat, ko vemo, zakaj to lahko, zakaj znamo razložiti, da se to ne dela. Ne? In tukaj pa imamo problem, ker tukaj pa zdaj trenutno na javni televiziji imamo pač upravo, ki se na to požvižga in ne upošteva teh pravil. Tako da takrat, ko so nam prepovedali vstop v hišo, jih je mogla inšpektorca poklicati pa reči, poslušajte, oni so še vedno zaposleni v javnem zavodu, ne morate jim preprečiti prihoda na delovno mesto. Ne? Še vedno imajo delovne mize, še vedno imamo, punce imajo računalnik, pa imajo tist svoje osebne stvari gor, ne moš ti človeku, zato ker ga namaraš preprečati prihoda na delovno mesto. Zato so s temi res surovimi ukrepi pol nehal, ne? Mislim, to so pol tako potihem rekli, ok, no se pa se lahko pridete, ne? Po svoje stvari, ne, tako, ampak še vedno pa ljudje so doma popolnoma neupravičeno, ne, o tem, kaj govorimo, ne, mi stalno poslušamo, kako je kadrovska stiska na RTV, kako ni ljudi, ki bi radi delali, na valu 202 zdaj razpisujejo, zato, ker zaradi hude kadrovske stiske razpisujejo nova novinarska delovna mesta in pol jaz, ko dvignem roko, pa rečem, lejte, jaz imam 6 novinarjev doma, ki znajo vsi delati, vsi imajo upravljen preizkus za nastop pred mikrofonom,
zakaj pa oni ne bi prišli pomagati? Se, nihče ni rekel, da ne bi pomagali na radiju. Moji bi delali, pač pripravljeni so delati, ne, zato ker so novinari. Ne. Se, jaz sem tudi v življenju že marsikaj počel, pa če bo zdaj jutri mene nekdo poklical, bo rekel, Geriš, zdaj boš pa delal to pa to, se sem že vse bicikle vozil na RTV, bom pač še tega. Ne, se, sam dvomam, no, da bo, ne, ker pač ne, našim pa ne, naši ne, pa sedijo doma, pa... Gospod Kadunc, kaj pa vi rečete na to, ker se recimo določene novinarje, ne, kot vidimo, se daje na čakanje na dom, medtem ko se odpirajo nova delovna mesta, pa tudi v bistvu sem po vaših objavah sem razbrala, da vi predlagate nekakšno reševanje oziroma ponujate svojo pomoč pri reorganizaciji RTV-ja in v bistvu celo predlagate, da je potreben bolj sanacijski program, kot pa sama reorganizacija. Pa me zanima, če lahko poveste mal več o tem. Ja, to pa jaz sem tak, da časih se malo hecam. Ampak tudi res mislim. To, da je svet sprejel sklep in naročil vodstvu, da naj pripravi reorganizacije finančne, kadrovske, pa ne vem še kakšne, to kaže na določen manko pri poznavanju, kaj se z organizacijami, ki so v težavah dela. Reorganizacija financami, lahko kdo pove, kaj to je v javnem zavodu. V družbi rečeš, ne bom imel kreditov, bom izdal delnice. To bi se morda pogojno lahko rekli reorganizacija, ne? Tisto, kar RTV rabi, je pa ena zelo temeljita sanacija, pri čemer je 95% te sanacije na področju dodatnega denarja. RTV Slovenijo smo od leta 2012 v bistvu že sanirali skor skos, tako da zdaj je delala pred par leti že skor s profitom, žal ni bilo, ampak dobro ste ga naštimali. Z 25 milijoni manj denarja. To se pravi, tista reorganizacija, ki si imel ti dejansko ljudi, ki niso dovolj delali in podobne stvari, ali pa so bili kakšna potovanja mečkam predolga, tega že dolgo na RTV-ju ni. In potem ne moreš tam, kjer dejansko ni, še je mat. Ne? Tudi valjde, isto da in to, kar smo prej govorili. Zdaj pa zakaj država ne da denarja, ni dala prejšnja oblast, ni dala Grahu, ne da zdaj še več kot toliko, zato ker recimo v tej situaciji, ki vem, da volja je, je treba res pripraviti in natančno definirati, kaj je javna služba. Jaz sem raven danes, ker me je predvčerajšnjem spodbudila novica, kako bojo na HRT odpuščali 30%, so šoma gledati, oni so sklenili pogodbo z vlado jeseni 22, kjer natančno piše, kaj bojo delali. Praktično so preslikali v to pogodbo to, kar ima RTV Slovenija PPN. In moja teza je, uprava mora pripraviti svoj predlog PPN-ja, to se pravi, kjere oddaje, koliko daj na radio, na televiziji, manjšinci, za hendikepiranje in tako naprej, ovrednote to, se jed pogovarjati na Ministrstvo za kulturo in da tam rečejo, ja, to je v redu, ne, tole pa ni treba, da je, ampak mora biti zelo konkretno. Na osnovi tega se da zračunati, koliko to stane in država mora dejansko RTV-ju zagotoviti denar, ker to piše v zakonu in celo ustavno sodišče rekli, da to mora narediti, kot ste, sploh ni dileme. Zakaj slabo slišijo, ne vem, ker so tudi pogodbe, vse pogodbe za povečevanje plač v javnem sektorju imajo klauzulo noter, da bo posrednim uporabnikom, to je RTV-je, vlada na običajne načine financiranja zagotovila pokritje, ki nastajajo iz teh večjih stroškov. Tega je danes na RTV na letnem nivoju, to se pravi akumuliranega je tega že 30 milijonov verjetno, ampak na letnem nivoju je pa tam verjetno 15 do 18 milijonov. Ne?
Tako da, ampak ti moraš pripraviti, mi smo dali zahtevo za povečanje prispevka, mislim, da je bila skoraj na 100 stranih. Ta pogodba Hrvaška je na 60 stranih. Ti moraš vedeti, kaj bo sam naredil, kaj bo tvoj izvajanje javne službe in potem se dogovoriti za financiranje. Tako da, seveda to ni nobena reorganizacija, ne finančne, ne kadrovske in tako naprej. Dal sem pa pobudo res iz čiste zlobe, zaradi tega, ker je bilo objavljeno v Delu, da se pogovarjajo z enim od potencialnih ponudnikov, potem sem jaz gledal, pa kdaj bo pa ta razpis prišel in tega razpisa ni bilo, potem sem rekel, opa, kaj pa če bajo to po 40 000, potem sem napisal tak luden dopis, da morda, če bili pripravljeni, povpraša tudi moje podjetje, če bi morda jim lahko pomagali. Na koncu rezultat je tak, da poslali so trem velikim Deloitte in tako naprej, ki pa res nimajo pojma o RTV Sloveniji, bi lahko pomagali, ampak na kratkem roku, ki je bil tam v bistvu en mesec, se iz te roki iztekajo, ne moreš narediti tega in še to zmešano vprašanje, ki so ga kar povzeli iz sveta. Tako da to je bil v bistvu čisti hec, ampak sem videl, da so me zaradi tega prijavili na KPK. Jež, če lahko sam dodam, jaz bi pomel Kadunca, da naredi. Skoraj gospod Kadunc, mislim, karkoli si v njem mislimo, kakorkoli beremo njegove zapise, mislim, je pa človek, ki to hišo pozna. Ne? In zdaj, jaz se absolutno strinjam, kako se je treba tega lotiti. Jaz sem že tudi v javnosti ima zdaj rekel, pa se spet najbrž doma zdovno z mano strinjam, ampak jaz pravim, da na RTV-ju so še ogromne rezerve, notranje rezerve. Ne? Ampak kaj pa mene kot zaposlenega skrbi? Ne? 2 dni nazaj smo imeli mi sestanek z direktorco, na katerem ona tako na javnem auditoriju, se pravi srečanje z zaposlenimi je imela, ne? Neko tako predavanje, kako vse hudo, pa kako ne vemo, kaj bomo, pa kako. In skratka ona pove, lejte, mi smo zdaj z izplačilom zadnje plače, se pravi te marčevske plače in regresa, postali insolventni, ker imamo že 8 milijonov minusa v 3 mesecih. Prej je gospod Kadunc v pogovoru rekel, da seveda, ker pač regres je res velik zalogaj, ne? Ampak mi smo v 3 mesecih naklepali že 8 milijonov minusa, ob tem, da je programsko poslovni načrt zastavljen tako, da je samo narejen celotna finančna konstrukcija za PPN je narejena za prvo polletje. Se pravi, za jesen sploh nimamo zagotovljenih sredstev, to tudi veste. A ne? Skratka, mi smo že v 3 mesecih naklepali 8 milijonov minusa, za jesen sploh nimamo denarja, ne? In zdaj si vi predstavljate biti zaposlen na RTV in se reči, kam pa mi gremo, ne? Mi res rabimo nekoga, ki bo ali državo prepričal za to, da bo zagotovil nek normalen, stabilen vir financiranja, jaz se s tem globoko strinjam. RTV je, ima probleme zaradi tega, ker se že tok cajta še z inflacijo nismo usklajevali, ampak ob tem pa moramo pa tudi sami, se pravi, imeti upravo ali pa nekoga, ki zna upravljati s tem RTV, ki bo znal narediti eno resno sanacijo, reorganizacijo, optimizacijo in v bistvu na podlagi tega ugotoviti, a nas je dovolj, a nas je preveč, ali damo preveč za plače, ali damo premal za program in tako naprej in tako naprej. Ne. To, da smo mi ob koncu lanskega leta porezali 40% programa, jaz sem takrat kot odgovorni urednik ostro nasprotoval samemu načinu te odločitve. Ker jaz trdim, ni problem ukiniti panoramo, vsak se lahko zmisel pa ukine panoramo, ampak to, da se vodstvo RTV-a strinja, celotno vodstvo, pa nova uprava se strinja s tem, da režemo naš edini proizvod. Mi smo porezali naš edini proizvod. Edini proizvod javne televizije je program. In mi smo porezali 40% lastnega programa, ne da bi se vprašali, mogoče pa res lahko kje drugje prišparamo. To je v bistvu moj pomislek in zdaj ni dober občutek, ki poslušam, da smo že skupali eno veliko lukno. Samo nadgradna tega, ne? Na Hrvaškem imajo podoben problem, ne? Ampak oni so za letošnje leto za aneksom te pogodbi, ki so jo namenili HRT-ju 18 milijonov evrov čist izrednega denarja, dodatnega. Zato, ker pač, če imaš olimpijado, veš, koliko te bo stala, če imaš nogometno prvenstvo, veš, koliko te bo stalo, plače pa tudi vemo, koliko stanejo, ne? In tako da ni treba imeti veliko pameti, da to veš, da je to treba narediti, samo treba je na prav način speljati. Tle pa
sem tudi v tem dosti pisal in so zdaj sem pa res, potem, ko so poslanci, ne da bi vedeli, kaj sprejemajo, praktično onemogočili zelo enostavno pot, ker se letos ne da zakon spremeniti, Hrvati ga tudi bi drugo leto spremenili, je edina varianta, da pač zaprosiš za kredit 5 do 10 milijonov in potem drugo leto počas to not prineseš. Zdaj so to črtali. Jaz upam, da je kakšna druga rešitev, da bojo spet neko proračunsko rezervo najdel, pa je. Da zdaj, zakaj ste brez znarja? Tudi zato, ker še niste sklenili pogodbe, če se namote za 10 milijonov in seveda z tega naslova niste dobili za vsak mesec denarja, pa zaprosili ste sam za 5 milijonov revolving kreditov. Imam to kot informacijo javnega značaja, se to da dobiti. No, za konec bi pa še gospoda Gregorčiča vprašala, glede na to, da bi bil predsednik programskega sveta, kakšne so pa vaši predlogi za rešitve tega zavoda, ki je res v težavah? V resnici nimam odgovor na to vprašanje. Ne? Zrad tega, ker se mi zdi, da dejansko zadeva je zalita z betonom. Ne? In pač razmišljanje znotraj zavoda, tudi to, kar sem poslušal, recimo, ko je direktor televizije Urbanija takrat hotel organizirati delo v informativnem programu, da bi imeli nek razpored dela, ne, pač na to niso pristali. Ne. Niso pristali, pa po moji oceni lahko se motam, ker se res tem nisem ukvarjal, to ni bila stvar, ampak kot sem videl sam zadeve za to, ne, ker potem je veljala hierarhija močnejši, šipkejši, se pravi, če bi imel ti urnik, daj moraš biti na razpolago, ne, potem takrat ne moraš početi nekaj druzga, pa enega druzga, ki je pač šipkejši noter porint na to zadeva. Ne. In pač tu je v resnici, jaz sem tu že takrat govoril, ne, sem dal primer Mure ali pa teh večjih podjetij, ki so bila iz Jugoslavije, ta zadeva nikdar ni doživela notra rekonstrukcije. Ne. Težava javne radiotelevizije Slovenija tudi v tem, da je imela izjemno malo močnih generalnih direktorjev. Ne. Ker tu je izjemno velika, recimo Kadunc je gotovo bil med njih, ampak pred njim in tudi so bili mnogo časa vedej, ne. Ker pomeni, če si ti vršilec dolžnosti, tudi če si ti močna osebnost, tvoja pozicija ni močna. Tvoja pozicija mora biti ščitena, to, kar sem prej govoril, ne, do konca mandata tudi zato, da imaš ti neko moč spremembe, ki si jih namenaš izpelati. Ker porečeš, jaz imam 4-leten mandat, danes bom tu začel in nihče mi tega ne more preprečati do mojega mandata. Jaz bom tu pač izpelo, ne bom ponovil mandata, žali boka, ne. Ampak in če tega narediš, pač tu je hiša 2000 ljudi, ki so tam zrasli, ki to poznajo in ko jih boš obrnil, ne, boš imel upor in zdaj težava je še v temu, če ta upor podpre še politika, kar se zgodilo pri nas, potem v resnici nimaš prav nobenih šans, ker potem imamo še mi v Sloveniji še drugo težavo in tukaj bi se navezal na to, kar je gospod Kadunc govoril, glede tega indeksa, da tem pomagati, se pravi zaupanja, ne? Indeks zaupanja. Tu je izmeren indeks in te številki verjamem. Ampak zdaj pa jaz za razliko od direktorce Medijane neki reče, ja, jaz sam merem, interpretirala pa ne bom, ne, jaz sem pa eksperimentalc. Ne? Sicer na tem področju in jaz vem, da pač sam meritu ni dovolj. Če hočeš, rezultate treba vedno interpretirati. Ne? Mogoče interpretacija narobe, ampak interpretacijo možeš na mizo in se ne pogovarjati. In na zaupanje ne vpliva samo delo hiše. Na zaupanje del vedno vpliva, se pravi, ljudje ne ravnamo glede na to, kaj je res, ampak ljudje vedno v življenju ravnamo glede na to, kar mi mislimo, da je res. Se pravi, če mislimo, da zuni pada, držimo vzeli dežnik in potem zuni vidimo, da si je sonce, ampak se pravi, tu je ključna zadeva, ki moramo razumeti v vseh medosebnih odnosih in tudi v indeksih zaupanja. In če imate vi medijski prostor, ki je potem potegnil s politiko in je izpostavljal neke stvari, mogoče celo pretirano, to vedno vpliva na zaupanje. Se pravi, če ti v neki inštituciji govoriš slabo, tudi lahko zelo namerno slabo, ta inštitucija pač ne more imeti visokega indeksa zaupanja. Zato ker, še enkrat, indeks zaupanja, ki ga meri javno mnenje, ni tisto, kar je res, ampak je tisto, kar ljudje mislijo, da je res. To pa lahko je korelirano, lahko je delno korelirano, lahko pa ni korelirano. To je samo moj pomislek, se pravi, ampak odgovor na vaše vprašanje, pa trenutno ga nimam. Zdaj, če bi bil malo zloben, pa malo v hecu, bi rekel, da je ta situacija idealna, da se ta zadeva reši, ne? Ker ta uprava je zdaj toliko betonska in toliko se ne zna premakniti, se toliko sami zaštrikajo, da bo pač ta sistem pripeljala od tistega britkega konca, stvari, ki jih ne moreš pač počas sanirati, se na koncu pač zgnijo in zrušijo same vase. Ne? In potem lahko samo upaš, da se zgradi na tem neki novega, je pa to boleče in po mojem mnenju bi bilo nepotrebno, ne? Če ne bi pač
ta zadeva tudi vse skupi toliko časa so ustrajali, jaz mislim, da 2 leti so stavkali. Ne? In zdaj ne bom poimensko, ampak kakšen voditelj odmeval, pa nekaj, da dosekel nekaj mislim, ampak jaz določen njegove poteze cenam, ne? In se je videl, ko se on vključil v stavko, je se spremenil. Ker če ti 2 leti stavkaš, se ti mentalno se spremeniš, tvoj pristop je drugačen, tvoj pristop je konstanten upor, ko prideš po 2 letih, rabaš nekaj časa, se spet aklimatiziraš na delovne procese, ta hiša je pa velika. Velika ima, se pravi, mislim, da ima 100 do 120 milijonov proračuna, ne? Nekaj tazga, ne? 120, mislim, da je tudi 10 milijonov mesečno, kar pomeni, če ti zaspiš en mesec, imaš 10 milijonov minusa, zdaj tako, ok, ga imaš manj, ampak hočem reči, vsak mesec se velike številke obrnejo, ne? Velike stvari, se pravi, taka velika ladja, če je brez kapitana ali pa da se on šele mentalno privaja, lahko zaide itek je bila že ves čas na robu. Ne? Tako da ne vem, no, to je pač moj odgovor. Mislim, da ta zadeva, kot je zdaj, ne, sploh, če ne bo uspelo, se pravi, stabilnega financiranja, potem urediti te hiši, potem je ta hiša zelo težko rešljiva v obliki, kot je, ne, in bo za vse zaposlene, tudi za tiste, ki zdaj mislijo, da imajo varne pozicije, zato ker so protestirali, ne. Zdaj prej nisem vedel tega glede Martiča, ki je gospod Gerič rekel, ne, mogoče imel pa srečo, ni prišel panoramo, ker bi zdaj bil depolitiziran, ne, ker bi bil potem janšist. Ne. Pa še eno stvar bi rekel glede tega, ki so dali ena na cesto, ki nihče še ni izpostavil, ne. Če jaz prav razumem, tu so bili ljudje z izobrazbo. Ne. Ta hiša ima ljudi, ki so podizobraženi. Zdaj, ampak čisto tako v javnem, ampak da povem, v čem je problem, ne. Novinar, ki nima izobrazbe, da napreduje v javnem sektorju, ne zadošča po mojem mnenju kriteriju neodvisnosti. Ker tak človek ne more po navadni karierni poti napredovati, lahko napreduje samo tako, ne, da ustreza sistemu, ki je takrat na oblasti. Ne. In to je problem povsod. Ne. Tako to je. V javnem sektorju pač na določena mesta ne moreš priti drugače, če se pravi v zasebnem drugače, ne, mislim, da je sta mogoče narabte izobrazbe, to ne vem, ampak na javni radioteleviziji, recimo odgovorni urednik, ti ne moreš biti, če nimaš 7. stopnje izobrazbe. Sam to, glejte, verjamem, da če ne izpolnjuješ pogoje, ne moreš biti odgovorni urednik in tako naprej. Tle nima problema. Ampak da se pa ponavlja, da ne bi ne imeli toliko in toliko procentov ljudi na RTV, da nimajo izobrazbe, je pa ponova normalna zadeva. Mediji, ko enkrat prestopiš prag, te lahko zasvoji. In ti lahko napreduješ skozi delo na tem. In niso bili zaposleni kar tako, veliko smo jih morali zaposliti, ker je sodišče reklo. Če ste jih lahko delali kot honorarci, potem bojo to isto delo lahko tudi kot zaposleni, s tem, da imajo 2 razreda manj. In verjemte mi, pri umetnikih je to kar pretost, kot primer. Pri novinarjih tudi mislim, da se je zgodilo včasih, da tega je veliko manj. Ampak je treba to vzeti v zakup in to ni nekaj, da bo zdaj pa nekaj groznega, to hočem reči. In tudi, ko se govori, da bo vse propadalo, jaz verjamem, da toliko in toliko ljudi, ki so delali tudi z mano, je še zmene tam in ta hiša lahko ob določenih predpostavkah, nekaj sem govoril, rekel sem pa, da ne bom kritiziral vodstva, lahko vse počasi pobrere malo do nekega nivoja. Bo mogla pa družba sprejeti odločitev, koliko bo tega, ali bo Maribor še imel svoj regionalni program, ali ga ne bo imel in podobne stvari. Skratka, to, kar so rekel, da so hajati naredili. Oni so naredili spisek, kaj se bo delal in zagotovili so denar. Einfach. Še kakšne zaključne besede od vas? Ja, jaz sem tam zaposlen, tako da jaz pričakujem, da bo počas malo prevladala pamet. Jaz tudi slučajno nimam zaupanja, da trenutno uprava in pa vodstvo RTV je sposobno voditi ta Titanik. Mi smo že globoko v ledeni gori in to tako ne bo šlo. No? In mislim, da je res čas za to, da se... resno zamislejo in da se v bistvu, da se najde nekdo, jaz bi temu rekel kratko, no, včasih so bili, ne vem, stečajni upravitelji, pa da ne bo pregrobo, ampak da v bistvu nekdo, ki bo znal dejansko razložiti prvič zaposlenim, to, kar je gospod Kadun zgovoril, kaj bomo delali, koliko nas bo delali, zakaj imamo denar, zakaj nimamo denarja, ne, in znati to tudi javnosti razložiti, ne, se pravi,
javnosti razložiti, če hočete imeti javno televizijo, ki je javna televizija, ne za vaše, ne za naše, ne za rumene, ne za zelene, ampak za vse, ne? Skratka, ko bomo imeli takšno javno televizijo, potem bo tudi javnost mogoče prišla do tega, da bo rekla, ok, pa dajmo nek normalen, stabilen vir financiranja. Dokler imamo pa mi zdaj televizijo za naše, pa smo jo osvojili, pa smo jo depolitizirali, pa zdaj je pa naša, pa tako, tok časa je pa res najbrž težko iti v javnost ali pa v neko, v neko sozvočje, a ne s tistimi, ki plačujete javno ali pa plačujemo javno televizijo. Vsak mesec. Ne? In jim razložiti, ja, zdaj pa ni 12, zdaj ždal pa 16, pa še zmer bo tako, kaj je. Težko je to narediti. Ne? In jaz mislim, da trenutno nismo tam, da bi uspeli prepričati javnost, da si mi to zaslužimo. Jaz mislim, da si ta javna televizija trenutno ne zasluži tega, da jo zalijemo z narjem. Zato, ker bomo samo zalili lukno brez dna. Ne? In pa propadla, no. Ja. Tako je osnova. Denar je osnova, da imamo vsak dan programe. Jaz se strinjam, ampak ni treba, da se mečejo milijoni, ne da bi vedeli, zakaj pa na kakšen način so porabljeni. Jaz mislim, da se porabljajo za napačne stvari, no, tako bom rekel. Ja. V redu, hvala lepa. Jaz bi na tej točki zaključila našo današnjo debato. Mislim, da smo razvili kar tak dober pogovor, no, pluralen, to se mi zdi res dobro, da izmenjevali smo si različna mnenja. Jaz mislim, da bi mogli spodbujati tak diskurs v tej državi bolj kot ga nažalost zdaj. Kljub vsem različnim mnenjem pa mislim, da smo si vsi enotni pri tem, da se more delati, ne za, mislim, da se ne sme za neko delitev naši in vaši, ampak da je treba delati za vse, a ne? Da se dela neka dobrobit zavoda, da se dela za državljani, ki konec koncev vplačujemo javno radio televizijo. Tako da hvala vsem trem gostom, ki ste se odzvali po vabilu. In pa hvala tudi vam, publika, ki ste prišli. Sem vesela, da ste se odzvali in pa se vidimo mogoče še na kakšni naslednji takole okrogli mizi. Hvala lepa.